Andreja Škrobec je na tiskovni konferenci na Škrobčevi domačiji povedala, da ste prikrivali podatke o delu s podjetjem Tanko. No, te stvari so v bistvu javne, ne. Morda je samo zadržek z moje strani v tem smislu, ne, ker celoten postopek še ni končan, tako da zadeva še ni 100% zaključena. Pravijo, da je večina poslov bila realizirana preko naročilnic, pogodb, aneksov. Ali so bili tukaj vzali tudi kakšne komisije, da so to sprejeli, ali je bilo to, bom rekel, individualno? No, takole, ne. To, vse te inštrumente seveda občina uporablja, ne tako naročilnica kot anekse oziroma pogodbe, seveda pa so v glavnem preko javnega razpisa, tako da ima vsak možnost, da se lahko prijavi. Glede na to, da je podjetje Tanko d.o. bilo uspešno na večini teh razpisov, ne vidim razloga, zakaj ne bi upravljala ta dela. Pa ste dobili, bom rekel, ste si prikrojili, bom rekel, kakšne denarje od Tankota d.o.? Ah, to so insinuacije smešne, ne. Lejte, jaz sem že dol časa na svetu, da vem, kako te stvari laufajo, ne. Seveda, tujega nočemo, ne, svojega pa ne damo, tako da smo odlele hitro razčistili, ne, in jaz povsem mirno spim.